Pozdravljeni, tole je bivak Hlek. To je Zgornštuk in sicer vidite, tukaj je samo ena pena spodi za ležat, pa tukaj sta ene dve deki. In to je to. Ma, tamle en okenček, pa tukaj en okenček. Zdaj pa gremo še v Spodnjštuk. V spodnjem štuku je tukaj le na steni en zemljevid, pa so še okna, tamle je šporhet na kurjenje in miza s klopjo. Evo, tukaj je še ena omarca in tukaj gor je en piskar še, ja, pa ene fotke. Zdaj ga pa še malo od zuni pokažem. Tukaj le je miza za jest, pa take fore, pa tamle še ena miza, pa tukaj le en nekaj podobnega roštilju, pa še ognjišče za pet pesmi ob tabornem ognju. Evo ga, takle izgleda pa od zunaj. Tole je bivak Hlek, najhitrej se verjetno pride gor iz vasi Potoki, ki je na dobrih 300 višincev, tole je pa 1260. Tako da, ja.